Ja, lepo pozdravljam na sklepnem predavanju letnika o Kitajski. Strani inštituta za delovske študije se vam zahvaljujem za res lep obisk, sploh se pa zahvaljujem Rastku Močniku, ki je pripravil prav tako sklepno predavanje našega letnika, torej Kitajska v svetovnem sistemu. Na konc predavanja pa seveda na voljo teče za kakšno vprašanje. Neke posebne predstavitve pa dr. Močnik najbrž ne rabi, tako da predajam besedo. Hvala lepa, dober večer. Najprej moram povedati, da nisem specialist za Kitajsko in sem se začel ukvarjati z Kitajsko zato, ker je to najpomembnejši svetovno-zgodovinski proces našega časa. In predstavil bom nekaj podatkov, ki so zgovorni sami na sebi, in nekaj schem za razumevanje teh podatkov. Te scheme so samo scheme, se pravi so izhodišča za nadaljnje razmišljanje, dajo nam pa oporo za analizo tega najpomembnejšega svetovno-zgodovinskega procesa našega časa. Za začetek sem pripravil eno longitudinalno predstavitev rasti bruto domačega proizvoda Kitajske od leta 1965 do 2020. Pobral sem ga na spletni strani Svetovne banke, kar pomeni, da to ni vir, ki bi bil naklonjen preveč Ljudski republiki Kitajski, ne, ga lahko jemljamo za kolikor toliko objektivnega. Primerjava je tukaj narejena z evropsko, z eurocono. A vidite, ker je malo bledo. Je, skratka, z evrskim področjem je narejena. Jaz boljš vidim tukaj, veste, tako da bom sedel, dokler bo mogoče. Je z evrskim področjem primerjava in zanimivo je tole, ne, da po teh velikih nihanjih je gibanje rasti bruto domačega proizvoda na Kitajskem nasprotno gibanju na evrskem področju. Je ciklično, tako kot v Evropi, vendar je ciklusi nasprotni. Ta rast bruto domačega proizvoda pomeni, za koliko procentov je zrastel bruto domači proizvod v nekem letu, ne, glede na prejšnje leto. In, lejte, klele, tukaj od leta 85 ta rast na Kitajskem upada, na evrskem področju rahlo raste. To je obdobje, v katerem se je zdelo, da neoliberalne politike delujejo. To je obdobje, ko je Zveza komunistov Jugoslavije sprejela neoliberalno politiko 80. leta, ki je pripeljala do razbitja Jugoslavije, ker se je ta politika na različnih področjih, ki so se upadala z socialističnimi republikami, različno udejanjala. Skratka, to je obdobje, ki se zdi, da neoliberalna politika deluje, evrska cona ima blago rast, Kitajska upada. Potem se pa naenkrat veliko rast na Kitajskem in upadanje v evroconi. Potem ste spet upadanje na Kitajskem in blago rast v evroconi. Potem ste rast na Kitajskem in stagnacijo v Evropi. Padec. Ne? Na koncu pa postanete vzporedni ti dve liniji. Kitajska se je integrirala v svetovni sistem. Ne?
Zdaj tole se pa verjetno slabo vidi. Ideja tega grafikona je primerjava med Kitajsko, ZDA, Slovenijo in Indijo. Slovenijo sem izbral zato, ker vas zanima. ZDA zato, ker so pač najmočnejše gospodarstvo na svetu po nekaterih merilih še zmerom. Indijo pa zato, ker je primerljiva z Kitajsko. Ker ima ravno tako milijardo in 400 pa 200 milijonov populacije in ker je nasprotni primer Kitajska. Kitajska je po definiciji svojega vodstva socializem s kitajskimi značilnostmi, Indija je pa kapitalistično gospodarstvo z velikimi socialnimi razlikami, ki se nikoli niso zmanjšale. Na Kitajskem boste videli, v nadaljevanju predavanja so se tudi potrudili, da so jih povečali v zadnjem času. No in kar je zanimivo, ne, je, da je rast Kitajska v zadnjem času višja od vseh teh drugih, da pa na konc, ko začne upadati zaradi svetovne krize, sistemske krize, je še zmerom Kitajska na vrhu, takoj za njo so ZDA, in Slovenija, Indija je pa precej padla. Ne? Indija nikoli, samo v enem trenutku je Indija dosegla kitajsko rast in potem nikoli več. No in tukaj imam potem še samo Indijo in Kitajsko posebej prikazani in to je bruto domači proizvod preračunan na pariteta kupne moči, to je korekcija, ki jo naredijo statistiki, ki se na to spoznajo, da postanejo podatki primerljivi in vidimo, da se odpirajo škarje, da je razvoj na Kitajskem zelo dinamičen, strmo raste, da se tudi Indija uspenja, vendar veliko počasneje. Koristno v zvezi za primerjavo med Indijo in Kitajsko je prebrati članek Samirja Amina o Indiji, ki je bil objavljen v eni zadnjih številk revije Borec, kjer pač Amin argumentira, dokazuje, zakaj Indija ne more doseči Kitajske vse, dokler bo ostala kapitalistična, ker jo kapitalistični sistem potiska na obrobje. Kapitalistični sistem pač zagotavlja, da se vrednost proizvedena v Indiji prenaša v središče svetovnega sistema. Glede na to, da je Indija bila britanska kolonija, se vrednost prenaša v Euroatlantski center svetovnega sistema, se pravi Severno Ameriko in Zahodno Evropo. No, ampak da ne bomo preveč optimistični, pa to primerjava bruto domačega proizvoda na prebivalko in prebivalca v dolarjih po korekciji med ZDA in Kitajsko. Ne, vidite, da se obe gospodarstvi uspenjata in da je Kitajska še zelo daleč od tega, da bi po bruto proizvodu na prebivalko in prebivalca dohitela Združene države Amerike. Vendar pa ne po obsegu domačega proizvoda. Po obsegu domačega proizvoda je Kitajska prehitela ZDA leta 2013. Leta 2014 je celotni obseg kitajske proizvodne kitajskega gospodarstva večji od proizvoda ZDA in se spet odpirajo škarje. Skratka, se narašča hitreje, kot narašča proizvod v Združenih državah Amerike. Tako da vidite, da če gledamo z različnih perspektiv, dobivamo različne rezultate. Tisto, kar je pri teh statistikah pomembno so trendi. Ne? Kako kaže dolgoročno, kakšen razvoj se prikazuje. No, tukaj je pa eden izmed kazalcev
človeškega razvoja. Ne? Se pravi, koliko čas, pričakovana življenjska doba prebivalk in prebivalcev nekega področja in to je zelo ilustrativno. Vi vidite Združene države Amerike, ki imajo konstanten, vendar počasen vzpon do krize, ne? Potem začne padati, potem upada. Potem imate Rusijo izjemno zanimivo, to je ta zelena črta, ki nenadoma upade. A veste, upade za 10 let povprečje, to je katastrofa, veste, to so povprečje, kjer je vsak mesec zelo pomembe, to so milijoni ljudi, ki vse to računa. Ne? In imate pač rusko krizo med letoma 1986 in 2005, se pravi, to je kriza Sovjetske zveze, razpad Sovjetske zveze in Jelcinovo obdobje in potem počasen vzpon, vendar še zmeram, mislim, do leta 2500 zelo nizko, šele potem se pozneje se spet začne spenjati in to razmeroma hitro do svetovne krize, kjer spet upade tako kot v Ameriki. Ne? Ker je Rusija kot periferna, obrobna dežela integrirana v zahodni kapitalistični sistem, kot dobavitelj energentov, kot pač obrobna, kolonizirana, neokolonizirana dežela, ki dobavlja surovine, kmetijske pridelke v središče, kjer izdelujejo visokotehnično robo. Ne? Rdeča linija je pa Kitajska. Ne? In vidimo konstanten vzpon, ki je že dohitel Združene države Amerike. No, to so pa Pikettyjevi izračuni, na katere se lahko zanesemo. Ne? To je rast realnega nacionalnega dohodka po odraslem prebivalcu ali prebivalki na Kitajskem. In vidimo, da imajo do leta 1998 razmeroma počasno rast, potem pa eksplodira. Ne? In klema tukaj pravi, ne? Od 1978 do 1998 je realna rast povprečno 4,5% na leto, od 1998 do 2015 pa švigne navzgor, ne? In močno poraste. Zakaj je leto 1978 pomembno? Zato, ker je takrat centralni komite Komunistične partije Kitajske se odločil za reforme in odpiranje. To je obdobje predsednika Deng Xiaopinga. Ne? Skratka, te reforme na začetku niso imele učinka, bomo videli, kako se je to gibali. Potem pa, kot vidite, bliskovit vzpon. No in eden od velikih uspehov kitajskega socializma z lokalnimi značilnostmi je odprava revščine. Tole so grafikoni, tole je gibanje procenta prebivalstva, ki živi v revščini po lokalnih kriterijih, ne, po kriterijih, ki veljajo v tej deželi. In lejte, zanimivo je, ne, to je Kitajska, ki od 2010 ji uspe zbiti revščino na nič, kot oni pravijo, in te, ki so bolj strogi, ne, pravijo, ja, se vse 0,4% ali nekaj tazga. Skratka, bazično velik uspeh. Potem paste, zdaj sem tukaj izbral samo nekatere dežele, ki so zanimive. Ne? Slovenija ima še zmerom, razmeroma nizko stopno revščine, 12,4%, manj kot Norveška, ki ima 12,7%, predvsem manj kot Nemčija, ki ima 18,5%, in seveda neprimerno manj kot Bolgarija, skoraj za polovico manj kot Bolgarija, ki je najbolj revna dežela, najrevnejša dežela v Evropski uniji. To je Bolgarija, kjer revščina stagnira oziroma rahlo raste. Ne?
No, eden, zdaj pa preidemo, to so zdaj bile herojske podatki o socializmu s kitajskimi posebnostmi. Zdaj preidemo pa drugo stran medalje. In ena od drugih strani medalje je naraščanje neenakosti na Kitajskem. In tukaj je grafikon, ki kaže na gibanje neenakosti v različnih deželah, ki sem jih jaz izbral, zato ker nas zanimajo, ker so ilustrativne in ker kažejo na različne trende. Ne? So v različnih deželah se različno gible ta Giniov kazalec družbene neenakosti. Giniov kazalec na različne načine računajo. Jaz sem vzel podatke Svetovne banke, kjer imajo na svoji spletni strani razloženo, kako ga oni računajo in je zelo kompliciran. Ampak bazično je to, da vzamejo najbolj bogate centile ali pa decile prebivalstva in najbolj revne in izračunajo, kakšen je odnos med njimi. Ne? Če bi bilo vse bogatstvo neke družbe zgoščeno pri najbogatejših 10%, bi bil Giniov koeficient 100. Ne? Če bi bilo bogatstvo razporejeno enakomerno, bi bil Giniov koeficient 0, nič. Kar pomeni, čim višji je Giniov koeficient, tem večja je neenakost v družbi. No in tukaj imate seveda, ZDA so trenutno najbolj neenako, ne, niso najbolj, ampak med temi, ki so interesantni, ne, so najbolj neenakopravna družba. V ZDA je Giniov koeficient 41,5. Včasih ga računajo tudi drugače, pa je 4,15, ampak bazično morate gledati razmerja. Ne? Potem sem vzel Bulgarijo, spet najbolj revno deželo, kjer je koeficient 40,3. Na Kitajski je bila neenakost še nedavno predvsej bistveno višja kot v ZDA, se pravi med največjimi na svetu, pa so jo zbili. Tudi bomo videli, kako, da je bila to politika. Pa so jo zbili tako, da je danes nižja kot v Bolgariji. Pazite, imate tam tajkune, ki so med najbogatejšimi ljudmi na svetu, ampak v povprečju in še zmerom uspe, da imajo manj neenako družbo kot v Bolgariji za našim vogalom. Ne? Francija je razmeroma, mislim, med bogatimi deželami razmeroma egalitaristična in tam neenakost se je v zadnjem času dvignila, ampak stagnira. Ne? Nemčija je približno tam kot Francija, 31,7. Deželi, ki se v Evropski uniji in v OECD, v Združenju najbolj razvitih kapitalističnih dežel, Organizacije za ekonomsko sodelovanje in razvoj, sta tri dežele se med seboj tekmujejo za najmanjšo neenakost med temi razvitimi kapitalističnimi deželami in to so Češka republika, Slovakija in Slovenija. No in po teh podatkih, ki so zadnji, to je 2019, je Slovakija najbolj egalitaristična družba v OECD. Slovenija je pa tik za njo. Ne? Slovenija ima 24,4, Slovakija pa 23,2 po tej statistiki. Tudi po drugih statistikah boste videli, da Češka, Slovakija, Slovenija. Včasih je ena na vrh najbolj egalitaristična, včasih druga. In to je seveda velika prednost za družbo, ker v egalitarističnih družbah so konflikti manj ostri, manj obupani. Ne? Je družba bolj kot bi rekli evropejci, bolj kohezivna. Ne? Kar lahko tudi pomeni, da je vladavina vladajočih bolj stabilna, bolje utrjena.
No, zdaj pa glede na to, da gledamo zdaj slabe strani, kjer se Kitajska še zmerno kar dobro drži, kot vidite, tudi v neenakosti. Zdaj pa notranja neenakost. To so tudi Piketijevi izračuni. Notranja neenakost, se pravi poprečna stopna letne rasti realnega dohodka po odraslem prebivalcu ali prebivalki v celotnem prebivalstvu, to je ta modr stolpec, in v petih statističnih dohodkovnih razredih. To so statistični, ne družbeni razredi. Ne. In lejte, to je Kitajska. To so podatki za, 20, za rast od 78, od začetka reform, do leta 2015. Rast celotnega prebivalstva je 6,2%. Tole je pa seveda žalosten. Bolj, ko ste revni, manjša je bila rast, nižja je bila rast. Bolj, ko ste bogati in če ste najbolj bogati, je rast bila najvišja. In lejte, takole gre. Čist lepa diagonala, ne? Skratka, od najbolj revnih, kjer je rast dohodka najnižja, do srednjih slojev, kjer raste z bogatstvom tudi rast dohodka in do najbogatejših, kjer je stvar najbolj porasla. V Združenih državah je seveda ta diagonala ista, s tem, da je odskočil najbogatejši razred od srednjega razreda bolj kot na Kitajskem in s tem, da najbolj revnim ni porastel dohodek nič. To je ZDA. Francija, ne, ki v teh žalostnih razmerah velja za egalitaristično družbo, ima podobno. Rast je uravnotežena, je ta trend, da bolj, ko ste bogati, boste še bolj bogati, to je tako božja milost, ne, kdor jo imajo, bo imel še več, ne. Ampak, to je logika kapitalizma, ne. Čeprav je znani palestinski prerok misli nekaj drugega. Ne? Skratka, v Franciji je ta rast precej izenačena v srednjih razredih, ne pa pri najbogatejših, ki tudi odstopajo, ampak ne tako zelo kot v ZDA in še manj kot na Kitajskem. No, zdaj bomo pa pogledali to notranjo razslojenost poenostavljeno na tri razrede. Zgornjih 10%, srednjih 40% in spodnjih 50%. Gibanje dohodkov na neenakosti. Najbolj revnih, vidite, da revni postajajo vse revnejši, imajo vse nižji dohodek. Bo 10% najvišjih počasi raste in potem doseže maksimum in se stabilizira. In potem imate malo meščanstvo, temelj vsake družbe, ne, ker malo meščanstvo se boji sprememb, ker jim zgolj grozi, da bojo padli tlela, ne, sem. Zato, da bi si pa uspeli v najbolj bogate, pa nimajo dost šans, ne. Ampak tisto, kar, ne, in vidite, da pa vendarle Kitajcem se posreči, da ustavijo bogatenje bogatih in srednjega razreda, da srednji razred še mal, bogatstvo bogatih pa stagnira, in da ustavijo siromašenje revnih, vendar ga ne, jim ne uspe, da bi dvignili, da bi naraščali. Ne? In tista črta, ki jo je potegnil, ki so jo potegnili Piketty, Cukman in Yang, je tukaj le na 2006. Se pravi, on tukaj pravi, pač v tej študiji takrat se je nehala povečevati neenakost v kitajski družbi, ta neenakost stagnira, se je stabilizirala.
na sicer precej neugodnih razmerah, kjer so najrevnejši zelo revni, ne, glede na srednje dohodke in najvišje dohodke. Jaz sem pa dodal tole rdečo puščico leta 2005, v času, ko je bil predsednik Hu Jintao, je vodstvo, oziroma politična sila Kitajske, komunistična partija in ljudski kongres, sta skrenila, da je cilj razvoja na Kitajskem harmonična družba. Ne? In zdaj, koliko je lahko družba, ki ima velike razlike, harmonična je drugo vprašanje. Poanta moja energije, namreč, da mi je uspel vsaj deloma zavreti povečevanje neenakosti. Skratka, to bo tudi moja splošna poanta, da je na Kitajskem odzivnost vodeče politične, vodilne politične sile, seveda komunistične partije, odzivnost komunistične partije na družbene procese je izjemno velika in hitra. In hkrati učinkovita. Če gledamo zgodovino socialistične Jugoslavije, lahko vidimo, da je prav tako bila odzivnost vodilne politične sile, se pravi Zveze komunistov, izjemno hitra in na nek način tudi ustrezna, da pa ni bila nikoli učinkovita. Ne, ljudje so razne vice v času socializma v Jugoslaviji govorili na to temo, kako se hitro spreminja sistem, pa nikoli ne gre na bolje. Ne? En vic je ta, da je kmetu krava zbolela, pa pride Kardel, to je bil ideolog jugoslovanskega socializma, pride Kardel na obisk, pa mu kmet potoži, da je krava bolna, pa je rekel Kardel, ja, zdaj pa en teden ne daje vode. Pa čez en teden pride Kardel spet na obisk, pa reče kmet, joj, zelo slabo gre s kravo, pa prav Kardel. Zdaj pa daj vodo, ampak 14 dni ne hrane. Potem in kmet tako naredi, ne, to je glavni mislec socializma. In pride spet čez 14 dni Kardel na obisk, pa praša, kako pa je s kravo, ne? Pa prav kmet, joj, umrla je. Pa reče Kardel, škoda, še toliko idej sem imel. Ne? To so bili vici v času krvavega totalitarizma. Ne? In, no, ampak, če gledamo zgodovinsko, ne, bomo videli, da so odzivi zelo hitri, da imajo analize, da poskušajo rešiti, ampak nikoli niso učinkoviti. Pa je bilo samo 20 do 22 milijonov ljudi. Kitajska ima 1 milijard 200 milijonov ljudi in jim uspe s političnimi sredstvi obvladovati negativne družbene procese. In ne samo to, spodbuja tudi pozitivne. Ne? Ne, to je moja splošna trenutna fascinacija s tem sistemom. Lejte, tole je gibanje deleža premoženja v celotnem nacionalnem bogatstvu v odstotkih, ki pripada najbogatejšim 10%. In tukaj vidite, da je gibanje katastrofalno, ne? Na Kitajskem. Tole so ZDA, kjer ni dost boljš. Tukaj imate pa Francijo, ki skuša zadržati gibanje naraščanje neenakosti. Ne? In vidite, da stagnirajo te dohodki najbogatejših v zelo dolgih obdobjih, ne? Potem seveda jim uidejo spod nadzora, pa jih pa spet potisnijo stagnacijo, ampak na višjem nivoju. Ne? To je evropska politika bazično. Ne? Skušajo demfati, dol držati razlike in jim to pač uspeva, ampak ne, se pa skokoma povečujejo. No, zdaj pa zakaj prihaja do teh hudih razlik v kitajski družbi? Vzroka sta dva. Eden je razlika med mestom in vasjo,
ki je razlika med dvema različnima produkcijskima načinoma. Mi govorimo o mestu in vasi in to je upravno-politična delitev, ki velja na Kitajskem od leta 1958, ko so upeljali sistem, ki se v kitajščini imenuje Hu Kou, jaz ne znam tega prav izgovoriti, ampak ki pomeni registracija na kraju prebivanja oziroma pripadnost gospodinstvu na nekem kraju prebivanja. To so ga upeljali leta 1958 in zdaj ta trenutek se ta sistem razkraja. Ta sistem, o katerem bomo tudi v prihodnje govorili, deli prebivalstvo na rezidente podeželja in na prebivalce mest. Kar je upravna, ideološka pojavna oblika delitve na kmetijsko prebivalstvo, ki živi deloma še v gospodinskem produkcijskem načinu, v nekem produkcijskem načinu, ki je zdaj zmero manj seveda enostavna blagovna proizvodna, se pravi to, kot kmeti v okolici Ljubljane, ki pripeljajo na trg salato in poljedelske izdelke in kjer je profitna stopna majhna in v glavnem omogoča enostavno reprodukcijo družinskega kmečkega gospodinstva. Zato so ti pridelki dobri, ker niso industrijski, ne? Zato hodimo raj na trg, kot v Maxi Market, ne? V mestih je pa industrija. In razlika je torej med prebivalstvom, ki živi v enem produkcijskem načinu, in mestnim proletariatom. No in seveda mestnimi tajkuni, ki tudi tam živijo. Ne? In paste, ta razlika, gibanje te razlike je tole. Skratka, razmerje med dohodkom odrasle osebe v mestu in na podeželju. Od leta 1978 do 2015. In vidite, ne? Razlika je že takoj na začetku, že v času maoizma. Ne? Leta 1978 je pač začetek reform in odpiranja Kitajske. Situacija je nastala še v času maoistične Kitajske. In razlika je, ne, v resnici je precejšna, je 190 razmerja. Ne. Tisti v mestu skoraj dvakrat bolj živijo, kot ti na deželi. Ne. Potem pa od 1982, to se pravi prve tržne reforme, upeljava socialističnega blagovnega gospodarstva, kot se uradno temu reče, nenehno raste. Ne. Ampak spetno se lejte, okoli 2006 jim uspe, da jo ustavijo, ampak žal na zelo visokem nivoju. Ne. No in ta razlika ni samo razlika med mestom in deželom, ampak tudi med različnimi regijami na Kitajskem. To je spet zelo groba delitev, ampak je zelo ilustrativna. Modri stolpci so vzhodne province, vzhodne regije, Šangaj, delta biserne reke. Ne? Skratka, tam, kjer se je kapitalizem začel razvijati, kjer so ekonomske, posebne ekonomske, gospodarske cone, kjer je skoncentriran tako tuji kot domači kapital in kjer je seveda tudi skoncentrirana visokotehnološka proizvodna. Potem so to osrednje regije in zahodne regije, ki so na Kitajskem pač puščave, Ujguri, skratka Tibet, ne? Revna področja. No in lekle tukaj ima slepo. Tole je prebivalstvo, to je ta zadnje. Ne? Prebivalstva je na vzhodu nekaj nad 40%. Ne? In to prebivalstvo proizvede več kot 60% bruto domačega proizvoda. Ne?
Tole je, so tuje neposredne naložbe, ne? Se pravi, tuj kapital, ki gre na vzhod. Tole je eksport, izvoz, ki je eden izmed stebrov vzpona Kitajske. Drugi stebr so investicije, seveda. In problem kapitala. Če hočete investirati, morate imeti kapital. Kako do njega? Pridete v deželi, ki je pretežno poljedelska. Zato so naše rešitev. In tukaj vidite, to je pa izvoz. Ne? No in zdaj še se vračamo na dohodkovne deleže. In to... tukaj smo pa razdelili, tukaj so Piketijevi grafikoni, skratka, to je pa kombinacija razslojenosti na tri statistične razrede dohodkov, kombinirana z razliko med mestom in deželo. V mestih skratka, lejte, to je zgornjih 10%. Na celotnem Kitajskem smo že videli tole krivuljo, kako zelo raste, potem so jo pa poskušali stabilizirati. Zdaj pa, tole je gibanje neenakosti, bogatenja bogatih v mestih. Tole, ki se slabo vidi, je pa gibanje bogatenja bogatih na deželi, kjer sta dva podatka pomembna. To, da bogatstvo bogatih narašča na deželi, ki traje kot v mestih, in da se ne ustavi takrat, ko jim uspe v celotni družbi zmanjšati, stabilizirati, ustaviti bogatenje bogatih na visokem nivoju. Kar naprej še raste. Tole je pa siromašenje revnih. In ima se spod Kitajska kot celota in vidite to zdaj, kle Piketty dela to črto, ko jo stabilizirajo revščino, oziroma revščina v smislu ne bede, ampak siromaštvo, ne, ker revščina absolutno so jo odpravili. Tole je gibanje srednjega sloja, to je gibanje revnih v mestih in to je gibanje revščine na deželi. In vidimo spet dvoje, da revščina je na deželi zmerom večja kot v mestih, ne, nivo je višje v mestih. In drugič, v mestih jim uspe stabilizirati, ne pada več. Na deželi pa ne. Sicer zmanjšajo hitrost, ampak še zmerom revni postajajo revnejši. No, tole je pa zdaj zanimivo grafikon. Zdaj počasi zapuščamo statistiko, ki ima svoje kategorije, revščina, bogatstvo, visoki, statistični, bogati, statistično revni in gremo na počasno razredno analizo. Za enkrat razmerje med javnim in privatnim. Ne? Skratka, tole je gibanje celotnega bogatstva družbe od leta 1978 do 2015. Ne? Počasi narašča. Tole je gibanje javnega bogatstva, se pravi bogatstva v državni lasti, ker tam je etatizem. Ne? Na Kitajskem od leta 1978 do leta 2015 in vidimo, da stagnira. Ne? Da občasno upada, ampak stagnira v glavnem. Tole je pa gibanje privatnega bogatstva. Bogatstva v privatni rasti od 78 do 14. Kar je zanimivo, ne, je, da se razmerje tako rekoč obrne.
Leta 1978 je bilo v javni lasti, v državni lasti 250 odstotkov letnega nacionalnega dohodka. To je zdaj tako kriptično. Ne? Letni dohodek je pač tist, kar v enem letu pridelajo in pač to se dodaja javnemu bogatstvu, ki tudi troši, ne? In 250 je bil faktor. Privatno pa sam 100. Ne? Malo več, sicer, ampak dobro tam. Leta 2015 se obrne razmerje, je javno 250, še zmerom stagnira, privatno pa 450. Ne? In trenutek, ki se obrne, je tukaj le. Ne? In spet pa se videli, da so imeli državno-partijske politike učink. Leta 1992 so razglasili socialistično tržno gospodarstvo, ki je čez 2, 3 leta okrepilo privatno lastnino tako, da je se izenačila z javno lastnino in jo potem prehitela. Ampak to je bila politika, ne? Tukaj v teh geslih politike je ena malo skrivnostna razlika med socialističnim blagovnim gospodarstvom in socialističnim tržnim gospodarstvom. Ne? Socialistično blagovno gospodarstvo je, mislim, 1982 so ga in blagovno gospodarstvo je vse, kar se prodaja, kar je proizvodnja za trg. Ne? Od salate na lokalnem trgu do čipov, ki jih pošiljajo po celem svetu. Ne? To je vse blagovno gospodarstvo. Pri čem je salata enostavna blagovna proizvodnja, produkcija, čipi so pa pozno kapitalistična produkcija, ne? Z visokim stopnjo profita. Skratka, to socialistično blagovno gospodarstvo je teoretski koncept. Socialistično tržno gospodarstvo je pa ideološki koncept, ker pomeni kapitalizem. Ne? Uvajanje kapitalističnih procesov znotraj socialističnega okvira. Ne? To je bil natančen. A veste, ker so, vi mogoče tega niste doživeli, ampak Evropska unija je zahtevala od, in še zdaj zahteva, še zmerom ima isti ideološki slovar, zahteva od kandidat za članstvo v Evropski uniji, da uvedejo tržno gospodarstvo. Kar pomeni kapitalistično gospodarstvo brez državne intervencije ali z minimalno državno intervencijo, kolikor je Evropska komisija dovolj. Skratka, tržno gospodarstvo je šifra za kapitalizem v evropskem žargonu, zdaj pa tudi v kitajskem, ne, ki prikriva kapitalistično naravo reform. V Evropi je bila to finta, ne? Ker bi se ljudje ustrašili, kdo bi pa hotel jeti iz socializma v kapitalizem. Ne? Na Kitajskem pa kaže na neko protislavje, ki ga skušajo obvladovati. Ne? O tem bomo še govorili. Lejte, zdaj je pa tale graf je tudi od Piketijev in je zelo, zelo informativen, lahko bi ga dolg časa razlagal. Namreč, prikazuje delež, lastninski delež javnega in privatnega v podjetjih kitajskih. In zanimivo je tole, ne? Tole je gibanje javnega deleža v kitajskih podjetjih. To pomeni, da je to tist lastninski delež, ki je v javnih podjetjih, v državnih podjetjih 100-odstotno, 100-odstoten, ki pa je lahko manjši v sicer privatnih podjetjih. In zakaj je zanimivo? Zato, ker kaže, da je
Ja, državni lastninski delež v podjetjih še zmerom više od privatnega. Ne? To je podatek, ki ga je Piketty vam potegnil in ki je zelo zanimiv, pa se jaz ga nisem drugje zasledil, ne, ker mnogi govorijo, Kitajska je kapitalistična, horor in tako naprej. Ne? To le relativizira zadevo. Ne? In vidite tudi, da javni delež v podjetjih upada do politike harmonične družbe, ko se stabilizira. Skratka, spet politika uspeva. Poma se pa tele zanimive, lejte, 1978 Kitajska odpre, kar pomeni, da poskuša pritegniti kapital. Tuj kapital. Zakaj? Ker ga doma ni. Ker ga doma država ne more toliko pridelati, ker je to bilo gospodarstvo, ki ni bilo usmerjeno na pridobivanje profita in torej kapitalistično akumulacijo, mora pritegniti kapital od zunaj. In zdaj, pri nas je isto, ne? Pri nas je pač rezultat tega prodaja Gorenja, Leka in drugih dobrih podjetij, tu je brniškega letališča in tako naprej, tujemu kapitalu, ne? In ena redkih neposrednih tujih naložb, Magna, ne? Ne znamo, ne slovenska vladajoča kompradorska birokracija ne zna pritegen tujega kapitala drugače, kot s tem, da ga posadi na vodno, rezervat za vodo, na najboljša kmetijska zemljišča, zato ker je zraven avtocesta. Ne? Ne? In potem zaposlijo 400 ljudi, ne? Ki jih zdaj vozijo v Gradec, ne? tako, ki so zaprli proizvodno. Skratka, ne? To je en tip pritegovanja tujega kapitala v deželo. Drug tip je Madžarska, ne? Ki pomeni predvsem hudo izkoriščanje, to bomo tudi še mingli, da veli, izkoriščanje domačega delovskega razreda. Na Kitajskem so odprli posebne gospodarske cone. To, kar je horor v Indiji, ne, in kar je verjetno tudi precejšen horor na Kitajskem, ko določijo neko področje, kjer tako tuj kot domači kapital na Kitajskem je oproščen davkov ali pa plačuje nizke davke, delovni zakoni, delovska zakonodaja ne velja, lahko so dolgi delovni tedni, delavci nimajo kaj dost pravic, včasih celo sindikalizirane, prepovedano in tako naprej. Ne, in to seveda uspešno pritegne tudi kapital tudi na Kitajsko. Ne. In tukaj imate, to je uvedba teh gospodarskih con, to je pa socialistična blagovna ekonomija, ki spet pritegne takrat prvič domači, tuj kapital preseže domače lastništvo. Potem pa leto 92 socialistično tržno gospodarstvo, resno upeljava kapitalističnih procesov na Kitajsko, velik porast tujega kapitala, ki močno prevladuje nad domačim lastniškim deležem v podjetjih. Potem pa kar naenkrat stagnacija tujega kapitala do leta 15. Zakaj? Ker je leta 97 do 99 azijska kriza, investicije več ne grejo v Azijo, in ker je 2007-2009 svetovna gospodarska kriza in tudi ni več kapitala, ki bi šel v Azijo. Medtem, ko paste, to je pa zdaj senzacionalno, domači kapital ni občutljiv za krizo. Za azijsko sploh ne, za tole svetovno, pa sam majhna stagnacija, pa spet, ne, rast. Skratka, uspeli mi je, da so spametno politiko, malo so se odprli, malo pa ne, da jih ni prizadela svetovna finančna kriza. No, to je pa tale, ne, harmonična družba, pa stagnacija razprodaje javnega bogatstva, državnega bogatstva.
Zdaj se bližamo, ne, počas. Zdaj govorimo o kapitalu, zdaj bomo pa o delavcih govorili. To je pa delež, to je pa groba ocena deleža delavskih dohodkov v bruto nacionalnem dohodku po različnih načinih merjanja. Ne. Giblje se med 50 in 65 odstotkov oziroma danes med recimo nekaj pod 65 in nekaj nad 45 odstotkov. Trend je pa tale, ne? Pada. Vendar imate harmonično družbo, ki je poskušala to ustaviti. Ne, in vidite, da je še zmerom stvar zelo nestabilna, ampak da so v resnici dvignali mal delež delavskih dohodkov v nacionalnem, v celotnem nacionalnem dohodku. Zdaj pa, da bomo videli, kaj ti odstotki pomenijo, si pa ogledamo svetovni trend deleža delavskih dohodkov v celotnem nacionalnem dohodku, ki je seveda zelo, zelo negativen. Ne? In to so podatki International Labour Organization, skratka, naj bi bili kolikor toliko objektivni. A ne? Zdaj pa, da vidimo, kaj res pomenijo ti podatki, sem pa zbral zdaj izbrane dežele po deležu delavskega dohodka v nacionalnem dohodku. Zakaj delavski dohodek v nacionalnem dohodku je boljš govoriti o deležu dohodka zaposlenih, ne? Ker so tukaj tudi tisti delavci in delavke, ki v kapitalizmu niso produktivni, so pa potrebni, ne? Kot na primer univerzitetni profesori, ne? Ki so sicer večinoma paraziti, rentniki. Ampak ne, do neko mere so potrebni, vsaj za reprodukcijo obstoječega sistema, ne? A bolj zdravniki, no, vzamemo en boljši primer, ne, ki so res potrebni, ampak, ne, ki to tudi zelo izkoriščajo. Ne, ampak ne, v kapitalističnem produkcijskem načinu grejo oni v reprodukcijo delovne sile, ki ne proizvaja sama vrednosti. Ne. In grejo v isto kategorijo kot hišne gospodinje, ki niso plačene, ne, ki delajo zastojn. Ne. Zunaj kapitalizma, ampak so tako izkoriščene, da če bi jih plačali tako, kot zaslužijo, bi kapitalizem propadil. Zato ima feminizem velik pomen v zgodovini človeštva, čeprav je neuspešen. Mi grede za splošni izobrazbo, ne? Katere dežele so na vrhu dohodka zaposlenih in katere so na dnu, ne? Skratka, Švica 68,8. Se v glavnem so v servisih, ne, v bankah, v inštitutih in tako naprej zaposleni, ampak vendar, ne, zaposleni zaslužijo zelo veliko. Ne. In celo tisti, ki so pravi delavci, neposredni proizvajalci in proizvajalke, verjetno imajo nekaj od tega. No, skratka, Kitajska je po tem ILO statistiki mednarodne delavske organizacije ima 51,6 odstotka celotnega nacionalnega dohodka, gre za poslednjim. Na svetu je povprečje 52,6, od najvišje Švice, kjer je 68,8, do najnižjega Katarja, kjer je dohodek zaposlenih 25,7 odstotka celotnega dohodka. Se lahko mislite, koliko zaslužijo tisti delavci iz Pakistana na gradbiščih, ne? Ker tukaj so tudi njihovi preddelavci pa inženirji zajeti, ki imajo više dohodke. No, skratka, Slovenija, pase, no, da ne bomo pesimistični, ne? Slovenija ima 58 odstotkov, kar je zelo velik, verjetno je to, ne vem, ampak to so računali v tej ILO. Razmerja verjetno držijo, absolutne številke so mogoče malo napihnjene. Ampak Slovenija je takoj za ZDA in pred Hrvaško, kar si seveda mislite, ne? V lokalnem šovinizmu, ampak tudi pred Združenim kraljestvom, kar se pa ne bi mislili, glede na to, da je
Velika Britanija bila še do prve svetovne vojne center svetovnega kapitalizma. Ne? In lejte, druge jugoslovanske republike so pod 50%. Ne? Srbija 49,3%, pa sem dal Mađarsko zato, ker ima, no, ker ima ta tako imenovan avtoritarni sistem, skratka, sistem simbioze lokalnega domačega kapitala s tujim kapitalom na račun delavstva. Ne? Ampak jim še zmerom imajo zelo nizek dohodek, delež dohodka zaposlenih 48,9%, manj kot v Srbiji. Dežela, ki je imela vojno sankcije, kar hočete. Ne? Azerbejdžan 48,5%. Črna Gora 46,4%, Makedonija 44%, ne, boga. Bosne in Hercegovine nisem vzajel, ker verjetno tam večina dohodkov sploh ne registriranih. Ne. No, ti spodni delež je pa, so pa Saudska Arabija, Irak, jasno, Gabon, Katar. Evo, tako da vidite, ne, tale spodnji razred je od 25-30%, Kitajska je 51,6%. Skratka, kljub velikim razlikam, še zmeroma visoko kotira v svetovnih merilih. Evo, zdaj smo prišli pa... Je to že 1:30? Ja. Ne. Ma kle mi kaže 1:22. Dobar, 1:15, 10 minut, v redu. Ampak smo malo poznaj začeli. Zdaj grem pa na... to so bili podatki, ki vam morajo dati okus, pa malo orientacije. Zdaj gremo pa na politiko in na realne procese. To se pravi na prakso, politika, in procese, ki jih ta politika sproža, uravnava, ji uidejo, pobegnejo, pa jih spet lovi. Pa, ne? No, leto 1978 je prelomno. Takrat je na tretjem plenumu 11. Sklica Centralnega komiteja Komunistične partije Kitajske predsednik Deng Xiaoping imel referat z naslovom Osvoboditi duha, iskati resnico na podlagi dejstev in združiti se kot eden, da se soočimo s prihodnostjo. Vsak od teh delov naslova ima svoj pomen, ki je bil takrat jasen tistim, ki so ga poslušali, ampak mogoče nam ni neposredno dostopen. Osvoboditi duha je polemika s kulturno revolucijo. Je polemika z veliko proletarsko kulturno revolucijo, ki je meni osebno simpatična. Iz raznih razlogov, med drugim tudi zato, ker so univerzitetne profesorje vodili po ulicah in jih sramotili. Pa intelektualce nasploh. Ne? No, riskati resnico na podlagi dejstev pomeni ne v rdeči knjižici malo in jih misli, ampak na podlagi presoje realnih dejstev. Združiti se kot eden, da se soočimo s prihodnosti, pa pomeni, zato pa ne bomo opustili socialističnega projekta, še zmeraj bomo skupaj kot družba šli v prihodnost. Ne? Skratka, to so te sijajni načini izražanja, ne? Ki združijo v eni formuli, ne? Celo bogatstvo in celo neko politično platformo. No in to je bila politična platforma, ki se imenovala, ki jo zdaj imenuje literatura, politika reform in odprtja. Takrat se začne gospodarska rast, ki temelji na izvozu, na začetku te cenene robe, ne, industrijskih izdelkov in na investicijah. Zdaj pa, lejte, tole je protislovje, namreč, če izvažate če temelji gospodarstvo na izvozu in če delate dumping, ne, kot se te reče preprosto, kje pa ste dobili kapital? Ki ga pa potrebujete, ker če hočete vlagati, ne, in pognati akumulacijo kapitala. Oboje zahteva pospešeno in vseobsežnejšo mobilizacijo produkcijskih faktorjev, kot rečejo ekonomisti. Kaj so produkcijski faktorji?
Imate dve teorije o produkcijskih faktorjev. Prva je teorija Adama Smitha, ki je empiristična, taka, naivna in na kateri še danes stoji mainstreamovska vladajoča politična ekonomija. Faktori so, brez strojev, mašin ni proizvodne, stroje, mašine, stavbe, če jih hočete imeti, morate imeti kapital. Torej, prvi produkcijski faktor je kapital. Ampak stroji, stavbe, infrastruktura, ceste in tako naprej, mostovi ne pomenijo nič, če ni delavcev in delavk, ki poženajo mašine v pogon. Ne? Mrtvo delo, ki je kristalizirano v strojih, ni nič, če ne pride živo delo in ga obudi k življenju in k ustvarjanju novih proizvodov. Ne? To ima se take lepe literarne pasaže v tem v Marksovem kapitalu. Zdaj pa, ampak obstaja pa še en splošni pogoj vsakega dela in vsake proizvodne. In to je zemlja. Ne? In Adam Smith pravi, torej, produkcijski faktori so kapital, delo, zemlja. Kapital, Adam Smith pravi, stok. Ne uporablja izraza kapital. In tako, kot Marx ne uporablja izraza kapitalizem, ne, mi grede. No, skratka, on reče kapitalistični produkcijski način. Ne. No, skratka, ali pa buržoazne celo. Ne. Buržoazni produkcijski način, buržoazna družbena formacija, kar vam takoj da razredni pogled. No, skratka, po naključju, ne, ki ni naključje, ampak Adam Smith ni vedel, to ustreza trem glavnim razredom takratne angleške družbe. Kapital, novi kapitalisti, ne, delavstvo, novi proletariat, ki so ga brcali z zemlje, ne. Na glas zemlje, kmet, proletarizirani kmetje. In zemlja, aristokracija, hudiči, ki sedijo še zmerom na zemlji, na svojih fevdih, ki niso več fevdi, ni več, ne jemljajo več desetine in tributov v naturi, ne, ki so postali rentniki v novem kapitalističnem produkcijskem načinu. Marx prav, to je samo vides, ne. V resnici sta samo dva produkcijska faktorja, ne? Delovna sila in produkcijska sredstva. In ves trik je v tem, da ločne delovno silo od produkcijskih sredstva in da more, če hoče preživeti in prideti v stik s produkcijskimi sredstvi, se prodati lastniku kapitalu produkcijskih sredstev. Ne? No, seveda ima ta stvar tudi druga plat, ki postane aktualna za razvoj delovskega gibanja, da kapital ni nič, dokler ga delovci ne pogačajo v produkcijski proces. Ne? In to je moč delovstva, ne? O čemer lahko berete v knjigi. Delovska moč Beverly Silver, ki je išla pred kakšnim letom, dvema letoma. Ne? V slovenščini tudi. Skratka, kako se mobilizira v tej zgodovinski situaciji, kako se produkcijski faktori mobilizirajo? Delovna sila tako, da pritiskajo na zniževanje delavskih dohodkov. To zniževanje delavskih dohodkov omogoča ta dva dejavnika. Prvič, rezervna armada delovne sile na podeželju. Ogromna množice, milijonske, sto milijonske množice, ki živijo na deželi in so zaradi povečanja produktivnosti kmetijske proizvodnje iz razlogov, o katerih bomo še govorili, odveč in pritiskajo na mesta. Kar pomeni, da vsak delavc, ki je zaposlen v mestu, lahko računa, da ga takoj nadomesti migrantska delovna sila z podeželja. To je en faktor. Drug faktor je pa, da ta ogromna rezervna armada v zaledju mest prihaja v mesta kot migrantska delovna sila. Ne kot enakopravni delavci in delavke v mestih. Kar pomeni, da je večji del
reprodukcije delovne sile na plečih v breme kmečkih gospodinstv na deželi. Proizvodna otrok, reja otrok, vzgoja otrok. Skrb za bolne. Skrb za stare. Ne? To je najmanj, kar bi morala država preskrbeti. V mestih pa ne. Ker so to migranti. In imajo drug pravni status kot stalni prebivalci mest. Skratka, to, kar Evropska unija zdaj dela, ne, se Kitajci izumali še zdavne, ne, da migrantska delovna sila nosi s seboj presežno vrednost, ki je proizvedena v enem drugem produkcijskem načinu, gospodinskem. Ne. No in produkcijska sredstva potrebujete, ki jih boste dobili, stroje, ne, novo tehnologijo, deloma z uvozom tujega kapitala, tujih tovarn, ki prihajajo sem, ker je delo pocen, ker jim ne gledajo pod prste, kar se tiče izkoriščenja delavstva in ekološke svinjarije, ki jo povzročajo. Ne? Ampak jih obvezujejo, da pridejo z najnovejšo tehnologijo. Ne? To je rata Kitajcem, kar vzhodnoevropejcem ni. Ne? Drugič, državna podjetja, ki ostajajo nekapitalistični sektor v narodnem gospodarstvu, na strateških področjih oni priskrbljujejo kapitalističnemu sektorju, surovine, stroje in produkcijska sredstva in ne delujejo po kapitalistični logiki. Se pravi, ne delujejo po profitnem načelu ali z drugimi besedami subvencionirajo, ker prodajajo pod vrednostjo ali pa z minimalnim profitom kapitalističnim podjetjem. In v tem je po enem avtorju, ki ga tukaj žal nisem uspel napisati, skrivnost, ena izmed skrivnosti, eden izmed vzvodov kitajskega vzpona. No, ampak o tem bomo govorili poznaje. Skratka, leta 1979 že ustanovijo prve štiri posebne cone, kamor pritegnejo tuji kapital in domači kapital s posebno ugodnimi pogoji. Lejte, in zdaj, kot sem že omenil, kot se lahko zaslutil, vzvod za izkoriščanje delovne sile, pravni sistem, ki diskriminira podeželje glede na mesta, znotraj mest pa migrantsko delovno silo proti stalno naseljeni mestni delovni sili. To je tako imenovani hukov sistem, skratka vsaka oseba, vsak prebivalec Kitajske, državljan in državljanka Kitajske, pripada gospodinstvu, ki je registrirano na kraju prebivališča. Kraj prebivališča je kmetijski ali nekmetijski, se pravi podeželski ali mesten. Podeželski hukov je podlaga za dostop do zemlje. Zemlja je državna, če imate podeželski hukov, imate pravico, da gospodinstvo pridobi kos zemlje, ki jo bo obdelovalo. To preprečuje lakoto. To je bistveno, kot pravi sami Ramin, za kitajski socializem in za njegovo vzdržnost. In je pa hkrati diskriminatorno, ne? Slaža se prebrati članek Samirja Amina o Kitajski leta 2013, ki je objavljen v zborniku Aminovih del z naslovom Sodobni imperializem in ki ga je v redu prevedu in spremno besedo napisal Marko Kržan. To je hukov sistem, ki je notranje kontradiktor. Na en stran omogoča, da ljudje preživijo. Ne? Na drugi strani diskriminira podeželje glede na mesta. Zakaj? Zato, ker v mestni hukov je podlaga dostopu do javnih storitev. Podeželski je podlaga dostopu do zemlje,
do produkcijskega sredstva, mestni pa dostopu do javnih storitev, stanovanja, prehrane, zdravstva, otroškega varstva, šolanja, do trgovin na vse zadnje. Ne? In s tem omogoča mestnemu prebivalstvu številne privilegije, da pač so deležni bonitet socialistične države blaginje. Ne? In zdaj pa ta hukov, to je pa zdaj spet za teoretsko zelo zanimivo, da je ta pravna ureditev v različnih obdobjih, v različnih režimih gospodarstva odigral različne vloge, ki so bile pa zmerom na škodo kmetijstva in podeželskega prebivalstva oziroma, ki so omogočale, da je podeželsko prebivalstvo in kmetijstvo podpiralo razvoj industrije. Skratka, med letom 58, ko so ga uvedli, to je še maoistična Kitajska, do leta 78, do leta velikih začetka reform, je ta sistem zaviral priseljevanje z podeželja v mesta. Kaj je s tem dosegel? S tem je dosegel, da se na Kitajskem ni zgodilo to, kar se je zgodilo v Afriki, da imate beg prebivalstva z dežele, v šentitavne, v favele v ogromnih mest, kjer so pod pretarjat. Ne? Ne, to je pač ta grozovito usoda mest, ne samo v Afriki, tudi v Latinski Ameriki, ali pa če že hočete, v Makedoniji, ne? Ali pa v Bulgariji. Ne? Skratka, kjer vam polovica prebivalstva živi v Skopju ali pa četrtina v Sofiji. Ne? Pač ima se podpretarjat ljudje, ki niso niti zaposleni redne in tako naprej. In drugič je ta sistem v tem maoističnem obdobju zagotovil osnovno prebivalstvo, preskrbo prebivalstva za živili, prehrano je celo Kitajsko, na deželi tako, da so pač sami predelovali, v mestih pa, da je država pač črpala, odkupovala po določenih cenah, državno določenih cenah na kmetih in omogočala preživetje v mestih. Ne? In s tem se je podpirala razvoj industrije v mestih na račun kmetijstva. Ne? Lejte, konkretno gre takole. Gospodinstva na kmetih so imela določene proizvodne kvote. Kmetijski proizvajalci so morali določeni obseg svojega pridelka po državno določenih nizkih cenah prodati državi. Če so polke so potrošili tisto, kar so za lastno preživetje potrebovali, če mi je še kaj ostali, so to lahko prodali na svobodnem trgu za tržne cene. Na svobodnem, reguliranem, ampak za tržne cene. V mestih je bila pa inverzna situacija. Racionirana preskrba. Dobili ste karte, to, kar smo imeli v Jugoslaviji po vojni. Ne? Dobili ste karte, bone, ki so vam zagotavljali, da lahko kupite določeno količino riža, moke, žita, tekstila, olja, mesa za državno določene nizke cene. Če vam je še kaj denarja ostal, ne? In ste hoteli jesti več ali pa imeti še kakšno obleko, ste to lahko kupili, ampak za tržno ceno, za višjo ceno. No in to je bil sistem, ki izgleda zelo racionalen, zlasti v revnih okoliščinah, ki pa ni deloval pretirano dober, ker se produktivnost ni dvignila. Čeprav je bila spodbuda ugrajena, ne? Ugrajena v sistem. Čim več so kmetje pridelali, tem več so lahko na trgu prodali. Čim več ste delali in so vas nagradili po delu v tovarni, tem več so lahko kupili luksuza, ne, v narekovajih. Ampak statistika pokaže, da ni deloval. No, ta sistem je kitajska varianta prvotne socialistične akumulacije. Ne? Tukaj vam kažem portret Evgenija Aleksejeviča Preobraženskega, ki je izdelal teorijo socialistične akumulacije, ki je bazično teorija
kako mora poljedelstvo, kmetijstvo, ne, ki je tudi živinoreja, zapravo kmetijstvo vzdrževati socialistično izgradnjo, ki je industrializacija. No in to je bila velika debata v Sovjetski zvezi v 20-ih, zgodnih 20-ih in 20-ih letih. Je teoretsko še zmerom aktualna, vidite, na Kitajskem vsaj, ne, v Sloveniji nekaj kmetijstva skoraj ni več. Ne. Imamo eno nedavno predstavitev te industrializacijske debate v hrvaščini, ki jo je napisal Dimitrije Birač, sovjetska industrializacijska debata, Sukob preobraženski Buharin, ki je bila lansko leto 2021 objavljena v ekonomskem pregledu v Zagrebu. On daje zelo lepo predstavo, ker Buharin je imel drugačne poglede. Preobraženski je bil pač to, da je treba kmetom določiti, pač koliko bojo, delaš, s katerim bojo industrializacijo podpirali. Buharin je imel en teorijo, ki je bila bolj naklonjena kmetom. Pa je bil pa še zanimiv ekonomist Čadajev, ki je dokazoval, da kmečkemu gospodinstvu ni v interesu, da bi prideloval presežek in da se ostal na subsistenci, na preživetju. Skratka, imate blazno dobro debato marksistično v zgodnih 20-ih letih v Sovjetski zvezi. Če ga zanima, kljele je ta referenca. No, ampak lejte, stvari se spreminjajo in odnos mesto vas oziroma kmetijska proizvodna, industrijska proizvodna se tudi spreminja. V času maoizma od 58 do 78 so z izkoriščanjem delovne sile v kmetijstvu podpirali prvotno socialistično akumulacijo v industriji. V času prvega kapitalističnega procesa, približno od 78 do 2000, so z izkoriščanjem delovne sile v kmetijstvu podpirali kapitalistično akumulacijo v industriji. In šel bom zelo hiter, ne? Od 2001 naprej, kot vsaj pravijo tisti, ki se na to spoznajo, ne? Neki literature citiram, poznaj, so s proletarizacijo delovne sile in s prisvajanjem zemlje podpirali kapitalistično akumulacijo sam fraz, ne glede na to, ali v kmetijstvu, ali v industriji, ali v financah. Ker, kaj se zgodi? Ob koncu 20. stoletja, konc 90. let, začetek 21. stoletja, začetek 2000. let, začnejo lokalne oblasti, kar je eno protislovje, s katerim se danes nismo ukvarjali. Protislovje med lokalnimi provincijskimi oblastmi na Kitajskem in centralno oblastjo. Skratka, lokalne oblasti začnejo spreminjati hukov sistem na ta način, da bi omogočili kapitalistično prisvajanje zemljišč in da bi nagnali kmete, da bi spremenili kmečke neposredne proizvajalke in proizvajalce v proletariat, bodi si kmetijski proletariat, bodi si industrijski proletariat. In se začne ta sistem lomt na podlagi trojnega zavezništva med kmetijskim kapitalom, ki si prisvaja zemljo, privatizira zemljo, uvaja kapitalistično industrijsko kmetijstvo, proletarizira podeželsko prebivalstvo in ker ves čas manjka hrane, provincijski oblasti mislijo, da bo na ta način, da bojo povečali kmetijsko proizvodno, ne? Z industrializacijo. To, kar je stari predsodek, ki gre nazaj k kautskemu in socialdemokraciji, ki so ga bolševiki podedvali in jugoslovanski socialisti v prvih časih socializma je ravno tako. Prisilna kolektivizacija. Stalin, ne, je radikalno to izpeljal in razbil zavezništvo med kmetstvom in delavstvom, ki je temelj socialistične revolucije. Zato je na socialistični zasnavi
poleg kladiva tudi srp. Ne? No, skratka, imate kmetijski kapital, potem urbani, mestni kapital, čeprav je to brez veze reči, ker kapital nima domovine, ne? Tako kot proletariat nima domovine. Ampak, dobro, mestni kapital proti kmetijskemu, zakaj? To je gradbeništvo, razvoj zemljišč, land development, ne? Ekspanzija industrije na kmetijska zemljišča. Špekulacije zemljišči, gradnja mest, tudi tiste, ki niso potrebna. Ne? Finance, špekulacije s financami, proletarizacija podeželskega prebivalstva in mestnega polproletariata, se pravi migrantov, ne? Ki so bili dvoživke. In lokalne oblasti, ki spodbujajo kapitalistični razvoj, pobirajo davke in proletarizirajo prebivalstvo. Skratka, to je pa zadnja faza po letu 2000. In seveda zdaj problem, kako obrzati kapitalistične procese. Zato le bom preskočil. Tukaj obravnavam samo, zakaj je od leta 1982 porasla kmetijska proizvodnja. Zato, ker so uvedli na mesto komun, vaških komun oziroma podeželj kmetijskih komun, so uvedli sistem, ki se mu še zdaj reče, sistem odgovornosti gospodinstev. Skratka, da nima komuna kolektivnega dostopa do zemlje, ampak gospodinstvo. In to pospeši kmetijsko produkcijo zelo. No in tukaj vidite gibanje proizvodnje, kmetijske proizvodnje, oziroma žitaric samo. Proizvodna žitaric, uvoz žitaric in razmerje samooskrbe. In vidite, da so v preteklosti nekajkrat že dosegli popolno samooskrbo, vsaj kar se tiče žitaric, se pravi, da pokrijajo domačo potrošnjo hrane, vendar pozneje to razmerje pada. Ravno po letu 2000 približno. Ne? No in vidite, tukaj da je sistem odgovornosti gospodinstev se uvedel, je porasla, je začela rast. Ne? Tukaj stagnira, kmetijska proizvodna žitaric pa začne rast. No, to bomo preskočili, ne? Ker ta sistem je pač pospešil kmetijsko rast, produktivnost dela na kmetih in s tem ustvaril rezervno industrijsko armado. Ker ni bilo več treba toliko delavk in delavcev na kmetih, na zemlji, so se sprostili in so pritisnili na mesta. Ko so prišli v mesta, so bili tam migranti s hukov, ki je bil podeželski, torej niso imeli dostopa do države blaginje kot mestni proletariat, kot mestne delavci in delavke. In so bili torej pol proletariat in na gospodinstvih, na deželi je pač bila teža reprodukcija delovne sile. No, ampak mi pač vidimo, da je večina vzpona Kitajske tako pod maoizmom, kot pozneje v drugih režimih gospodarstva temeljila na tem, da kmetijstvo podpira industrijo in industrializacijo tako v socialističnem sektorju kot v kapitalističnem sektorju. Vendar posebnost Kitajske, tudi industrijski sektor je razdeljen na podjetja v državni lasti in privatna podjetja. Privatna podjetja, bodi si domača, bodi si tuja, bodi si mešana lastnina, kjer ima država svoje deleže lastninske, deluje po kapitalistični logiki, državna podjetja ne. In podpirajo razvoj industrije, privatne industrije, tiste, ki se po kapitalistični logiki razvija. Skratka, podjetja v državni lasti ne delujejo kot individualni kapitali.
ne, kot je to zdaj konceptualno izražanje, s tem podpirajo akumulacijo v podjetjih, ki delujejo kot individualni kapitali, se pravi, ti, ki so privatni ali pa mešani in tako naprej. Zato ne moramo reči, da je Kitajska kapitalistična, lahko pa rečemo, da je Kitajska upeljala kapitalistične procese, ni pa uvedla kapitalizma. Če se jih bo kapitalizem izmuznil in zavladal, je drugo vprašanje, ampak ni ga uvedla. No in v tem je razlika med Rusijo in vzhodno Evropo, postsocialistično Evropo in Kitajsko. Razlika med privatizacijo na Kitajskem in privatizacijo v Rusiji in vzhodni Evropi je v tem. Kitajska je zadržala strateška podjetja v državni lasti in zunaj kapitalistične logike. S tem državna podjetja podpirajo akumulacijo kapitala v podjetjih, ki delujejo po kapitalistični logiki. Ta sistem je dosegel, da se kitajsko gospodarstvo razvija najhitreje na svetu in se uspešno vključuje v svetovni sistem. Rusija in postsocialistična Evropa so privatizirale celotno gospodarstvo in vse počez. Brez razlike. Zato so njihove družbe nesporno kapitalistične družbene formacije. V svetovni kapitalistični sistem se vključujejo na obrobju in so odvisne kapitalistične družbe. V njih ustvarjena vrednost se pretaka v center kapitalizma, v središčni transnacionalni kapital. Njihova gospodarstva so razpadla, niso več organske celote, sektori gospodarstva se ne povezujejo med seboj, temveč navzgor, navzven, po logiki transnacionalnega kapitala, po logiki globalnih vrednostnih verig. O čemer si tudi lahko gledate knjigo, kako je naslov, svetovne vrednostne verige. A je tako? A je vrednostne? Globalne vrednostne verige, ki je šla pri Sofiji pred kakšnimi 3 leti. Globalne verige kapitalizma. Skratka, globalne verige kapitalizma so pač verige produkcije, ne? Nastajajo z novim režimom odnosa med centrom in periferijo, ki se začne formirati v 70-ih, grobo rečeno, v 70-ih letih 20. stoletja, ko se začnejo dogajati tako imenovane delokalizacije, ko center izvaža industrijo, industrijske obrate na periferijo. Klasika je taka, da klasična kolonialna in neokolonialna situacija je taka, da imate v industrijo v centru, poljedelstvo in proizvodna surovin, ekstraktivno, rudnike in podobno, nafta, plin, na periferiji in menjava je surovine in poljedelski prispevki iz roba v središče, iz središča pa industrijske izdelke nazaj po visokih cenah, une cene pa tako kupci poljedelske, cene poljedelskih produktov in surovin nadzorujejo več ali manj iz centra in torej vrednost gre iz obrobja v center. Ne? Prvi upor je OPEC, ne? Organizacija proizvajalk nafte, ko dvignejo cene nafte in prvič zatresajo ta sistem. No, potem se pa pokaže, da so dežele na obrobju že za dost razvite, da bi jim lahko industrijo poslali. Nizke mezde, slabi ekonomski, ekološki standardi, nobenih sindikatov, skorumpirane represivne vlade, kaj je boljšega za kapital. Ne? In imate zdaj to novo razmerje med središčem in obrobjem in vzhodne evropske države padajo v to novo strukturo. Odlično. Visoko izobražena razmeroma, mislim, na visokem nivoju delovna sila. Infrastruktura solidna, ne? Družbena kohezija sjajna,
sindikati več ali manj režimski, ne, razen v Sloveniji do leta 2004, recimo, ne, kapital veselo gre, ne, na Mačarsko, na Češko, ne, in Piketty je zračunal, ne. Da kljub temu, da dobijo za, Evropske, za novo, nove članice Evropske unije, Češko, Slovaško, Poljsko in tako naprej, izračunal je, ne? Da kljub temu, da dobijo kao subvencije od Evropske unije, še zmera gre več vrednosti ven, kot je, kot je prihajano, odkot je prihajano. No, skratka, zato je obnova kapitalizma v vzhodni Evropi relativna katastrofa, ne? Medtem, ko na Kitajskem pa nasprotno, ne, reforme poženejo razvoj. No, zdaj pa, ves čas smo govorili o industriji in kmetijstvu in smo si predstavljali pač riževa polja in garanje na njih, na eni strani in na drugi strani izvoz plastičnih igračk in podobne robe cenene na zahod. Ne? Ha, ne? Ampak to je iluzija. Zdaj izvažajo visoko tehnološko robo in pa se klele, na kratko, sam tole pokažem, lejte, tole je od 95 do 2010. Kitajska leta 95 participira na svetovni trgovini z visoko tehnološkim blagom z 6,9% pa že zraven Hong Kong, ki je prilično razvit že takrat. Ne? Združene države 17. Poglejte leto 2010, ne? Kitajska 23,7, Združene države Amerike 11,6. Tukaj je izvoz visokotehnološke robe od leta 1991 do 2016. Kitajska je tale zelena črta, Združene države Amerike so tale modra črta, pol je to, tole verjetno Evropska unija, Japonska, Mehiko in, in industrijsko razvite dežele. Kle vidite, kako je Kitajska pač okoli leta 2005 oziroma recimo 2008-2009 postala prva izvoznica, najpomembnejša izvoznica visokotehnološkega blaga. Tole so pa absolutne številke. Leta 2020 je Kitajska največja izvoznica visokotehnološkega blaga. Evrska cona je druga v svetu, Hong Kong je tretji, tazne, mestna država, pa, ne? Potem pride Nemčija, Južna Koreja in ZDA sedme. Tole je pa situacija leta 2007, 2010 in 2020. 2007 je zaporedje evrska področje, potem je Kitajska, potem je ZDA. 2010 je evrska področje, Kitajska, Nemčija, ZDA že padajo. Tole je pa ta zadnje, ki smo že imeli. In zdaj vidite, zakaj se ZDA bojijo Evropske unije. Ne? Ne? Ker Evropska unija in evrska cona resen konkurent, kar, je, ne? Kar mi od znotraj ne vidimo, ampak to zato, ker smo na periferiji. No, zdaj pa zaključujem. Tukaj sem imel en epistemološki izlet, ki ga bomo preskočili. Gre za to, da je Marx izdelal model historično-materialistične analize za družbeno formacijo. Se pravi za posamezno družbo, v kateri obstaja več produkcijskih načinov, eden pa prevladuje in ta, ki prevladuje vse druge, vključi v svojo reprodukcijo. Vendar ta koncept abstrahira od tega, da je družbena formacija, posamezna družba, recimo Slovenija, del enega širšega sistema. In to pomankljivost je odpravil Lev Davidovič Trotski z konceptom neenakomernega in kombiniranega razvoja. In on je rekel, pač, to je
To je uvedel v spisu, v študiji zgodovina ruske revolucije iz leta 1930, v prvem poglavju posebnosti razvoja Rusije. Rusija je zaostala dežela. V zaostalih deželah je raznoličnost raznih produkcijskih načinov in protislovja med njimi so veliko bolj izrazita kot v razvitih družbah, kjer kapitalizem že prevladuje bolj enosmiselno, ne, in je njegova dominacija utrjena. In on je iz tega izpeljal, da so nerazvite družbe imajo privilegij zgodovinske nerazvitosti. V čem je privilegij? Ni treba skozi vse stopnje, skozi katere so šle razvite družbe. Trotski polemizira, ne da bi vedel, proti linearni predstavi zgodovinskega razvoja. On prav, nerazvite družbe se ne bojo razvijale tako, kot so, ne bojo posnetek razvoja razvitih z zamudo. Ne? On že leta 1930 polemizira proti teoriji modernizacije, ki je postala aktualna v istem času približen v Latinski Ameriki, uradna doktrina po recimo 40-ih, 50-ih letih. Ne bojo šle po istem potu in imajo privilegij, ki ga lahko izkoristijo ali pa ne. Ne? In prav obstaja pa zakon kombiniranega razvoja. Produkcijski načini so različni, ampak na koncu se skombinirajo v nekaj, kar omogoča tej družbi, da vseeno funkcionira kot celota. Ne? In to je koncept neenakomernega in kombiniranega razvoja, ki ga je Trotski upeljal v historični materializem in ki ga je Kitajska z državno politiko uspešno realizirala ta koncept. Namreč, Kitajska je z državno politiko izkoristila privilegij zaostalosti in zdaj ne samo, da je se situirala v svetovni sistem, ampak tudi že določa, odločilno vpliva na procese v svetovnem sistemu. No in ena analiza, eno analizo tega vzpona so naredili teoretiki, mednarodne politične ekonomije, ki so s tem konceptom neenakomernega in kombiniranega razvoja pojasnili vzpon Kitajske. In gre takole, na začetku je neenakomernost. Prvotna akumulacija na Kitajskem poteka najprej v maoističnem obdobju od leta 53 do 77 20. stoletja, potem pa intenzivno od začetka reform leta 78 do 2005. To je prvotna akumulacija na Kitajskem. Hkrati poteka neoliberalna transformacija v centru v padajoči fazi. Severna Amerika oziroma Kanada in ZDA in Zahodna Evropa so v padajoči fazi kapitalističnega razvoja in ga spreminjajo na neoliberalen način. Kaj to pomeni? To pomeni pospešen razvoj novih informacijskih tehnologij, ampak tudi deregulacija in odpiranje svetovne trgovine, ne? Antiprotekcionizem. Pospešena industrializacija na Kitajskem od približno leta 1984, pravijo oni, se povezuje z naprednimi sektorji svetovnega gospodarstva, ki se razvijajo od 1980 približno naprej. To je kombinacija. Razvoj. Neoliberalna politika maksimalno odpre in deregulira mednarodno gospodarstvo. Kitajci to izkoristijo s pospešenim izvozom in z širjenjem profila svojih izvoznih izdelkov. Skratka, od plastičnih igračk preidejo na čipe in na visokotehnološke izdelke, na Huawei in podobno. Ne? Ampak to ne bi bilo mogoče, če se ne bi okno odprlo v centru sistema na zahodu zaradi neoliberalne politike. Ne? In ima se tako, ne? Kitajska se povezuje, potem pa ta odprtost omogoči njen izvozni razcvet in novi sistem, nova organska celota,
Kitajska prevzema glavno vlogo na strateških področjih od leta 2010 naprej. V nekdanjem centru, ne, pa rast neenakosti, nezaposlenosti spopadov v centru in v padajoči fazi. Ne. Ne, rumeni opiči, ne vem, vse kar čte. Ne. No in potem se pač formira novi trikotnik, ki se je začel že v 90-ih letih, tik pred prelomom stoletja. Kitajska si formira svoj mali gospodarski prostor, kjer se polproizvodi in sestavni deli proizvajajo. Kitajska proizvaja končne proizvode in jih prodaja na tako imenovani zahod, kjer je potrošnja končnega proizvoda. Klema se polproizvode, sestavne dele, proizvodna končnega proizvoda, potrošnja končnega proizvoda. Ne? No in s tem bi končal in lahko se malo še pogovorimo. Hvala lepa za pozornost in zdaj imate vi besedo. Tema, da bi vedela, je to značilnost nekega hegemona v spolnu, oziroma aso, kakšni zgodovinski trenutki, kjer opažamo podobno obliko v značilnost te neke uspešne intencionalnosti za državno politiko. Mislim, lahko razumemo Kitajsko kot primer uspešne, premišljene državne politike, ampak ne bi ne ključe. Aha, lejte, to je... Vprašanje, ki ste ga postavili, je predmet velikih debat in kontroverz. Vi sigurno poznate Arigijevo dolgo 20. stoletje. Ne? Tam ima se tisto schemo, ki govori... Lejte, se imam tukaj, sem imel v rezervi. ima se tole schemo, razvoja kapitalizma, kaj ti dolgo, 20. stoletje, traja od 1450 približno naprej. In pač on govori o teh različnih ciklusih kapitalističnega razvoja, ki imajo dve fazi, spenjajočo se in padajočo, in v vsaki fazi obstaja en poseben model biznisa, poseben model državne organizacije, njune medsebojne povezave in hegemon. Ne? In on imenuje te cikluse po hegemonih dženovski, holandski, britanski, ameriški ciklus. In kaj pomeni hegemonija? Hegemonija pomeni vladavino enega gospodarstva ali pa bolje neke družbene formacije, ene družbene formacije nad drugimi, pri čemer podrejene družbene formacije vidijo dobit od tega, da se podredijo hegemonu. To je prava hegemonija. Potem, ko podrejene družbe ne vidijo več dobiti profita v podrejenosti, lahko hegemon nekdanji še dominira, še vlada, je še gospodar, ne, v svetovnem sistemu, ni pa več hegemon, ker ga že začne spodnašati. Ne. To je situacija v dženovskem ciklusu, ker dženovski ciklus ima ločeno
maločeno državo in kapital. Ne? Kapital je v bankah v Genovi, močna država je, vojaška država je Španija. Ne? In ko začne Španija zgubljati hegemonijo, hoče ohraniti dominacijo, se zlasti bojuje na holandskem proti uporu provinc tamkajšnjih, ne? Je militaristična dežela, hara po Italiji, ne? In na koncu postane to, kar je danes, ne? Tretji svet. Ne? To danes dela ZDA, militarizem ZDA, NATO pak in tako naprej, so instrumenti, mehanizmi, orodja ohranjanja dominacije brez hegemonije. No in skratka, tale je deterministična. Ne? Tale schema vam sugerira, da se bo začel nov, da se je že začel okoli leta 1970, ko začne se kriza ameriškega cikla, da bo nastopil nov ciklus, ne? Z novim hegemonom. Zdaj pa, Rigi je potem začel razmišljati, kaj je s Kitajsko, ne? In je izdal knjigo Adam Smith v Beijingu z tezo, Kitajska, to je prevelika stvar, to ne bo, ne more biti kapitalistična, ima pa veliko tradicijo male, enostavne blagovne proizvodne, upeljali bojo malo blagovno proizvodno v svetovni sistem in vsi bomo živeli v nekakšni anarhični utopiji, v vaseh, ne? Kupali bomo salato na trgu, ne? Špagete ne bojo delali na obrtniški način, bojo bistveno boljši, kot so barilja, ne? In tako naprej. Ne? Pa se je tudi premislil, ne? Ni siguren. Ne? In je pa še pisal, ampak ne z jasnim, z jasno prognozo. Min Chi Li je napisal tudi dve knjigi, dva teksta. Ne? Eden je ta, ki je preveden v slovenščino, Vzpon Kitajske in ne vem, razkroj svetovnega kapitalizma, več ali manj za Ridijevo teorijo. Pa je pa napisal še en tekst, da je Kitajska periferna družba, še zmerom periferna družba in ni imperialistična in ne more seč po svetovni hegemoniji. Zdaj pa ne glede na to, kaj ljudje zdaj različne prognoze dajo, je tole. Če bo Kitajski uspelo obvladati kapitalistične procese, ki jih je sama sprožila, ki so bili zelo učinkoviti na račun delovskega razreda zlasti na kmetih, ne? Če bo uspela ostati socialistična, potem svetovni sistem ne bo več kapitalističen. Ne? Če bo prevladal kapitalizem, se pa lahko nov ciklus začne. Samo z novim hegemonom. Ne? In mislim, uspeh, če temu lahko tako rečemo, Kitajska je, da je svoje protislovje usilna za svetovno zgodovinski problem in protislovje. Ne? Ali socializem ali kapitalizem. Jaz mislim, da smo lahko veseli, da sploh še obstaja ta kontradikcija, ki se lahko angažiramo. Ne? V 90-ih letih se je zdel, da ni več protislovja. Ne? Danes je spet, fino. Ne? Evo, tako, odprtje. V tem determinističnem duhu bi lahko rekel, da če je neoliberalizem nek odziv na padec nekega starega tipa kapitalizma oziroma pač upadanje profitov znotraj tega neoliberalizma, je to neka reforma, da bi kapitalizem dobil nek nov zagon in s tem hkrati ta hegemoni kapitalizem anglosaškega tipa naredil teren za lastno uničenje, kot ste, oziroma za naslednjega hegemona, kot ste s tisto schemo pokazali, kako so v bistvu neoliberalne reforme omogočile Kitajske, da sploh nastopi, tako kot nastopi. Ja, seveda. Ampak treba je biti previden. Če boste na Google vtipkali The End of Neoliberalism, boste verjetno dobili tisoče člankov in kar nekaj zelo kvalitetnih knjig. Ne? In ena od teh knjig, oziroma mogoče celo dve, tri knjige na to temo, o tej temi, sta napisala francoska ekonomista Dumenil in Levy, ki sta marksista. Ona dva trdita,
da ne živimo več v družbi, kjer se sooča kapital s proletariatom, oziroma kot ona dva reče, ta klas populer, ljudski razredi, ampak da živimo v družbi s tremi razredi, v kateri vlada menedžerski razred. Se pravi, razred menedžerjev, ki hkrati obvladujejo kapitalistično logiko, nastopajo v imenu lastnikov kapitala in tudi se določajo dohodke. Ne? In njuna glavna argumentacija se naslanja na porast dohodkov tistega najvišjega dela bogatih ljudi. Ne sam najvišji 10%, ampak najvišji še desetine odstotka ali celo promila odstotka. In seveda statistična analiza je zelo prepričljiva. Lahko dobite tudi angleški prevod in na piratskih omrežjih celo te knjige. Naredila sta kritiko Pikettyja, ki tudi stoji, je tudi dostopna v angleščini. Jaz imam glaven zadržek proti njuni sicer briljantni analizi v tem, da tisto, kar je važen produkcijski način, distribucija dohodka je sekundarna. Ne? In tisti, ki si zelo velike plače in dohodke določajo, ne samo plače, tudi bonuse, etc., etc., si to določajo iz profitov. Profiti nastajajo pa po kapitalistični logiki, ki je pa objektivno dejansko v krizi, kar dokazuje en drug francoski ekonomist, Michel Husson, katerega knjiga Čisti kapitalizem je tudi prevedena v slovenščino. On je napovedal krizo leta 2007. Objavil je, on je bil statistik po osnovni izobrazbi in je imel zelo dober način analize. Skratka, dokazal je, da profiti rastejo, čeprav ne raste produktivnost dela in čeprav ne raste akumulacija kapitala. Kar pomeni, da profiti rastejo zaradi špekulacij. In da to ne more zdržati in res ni zdržal top. Ne? Ampak on je to napisal pred krizo. Ne? Tako da Ison je jaz mislim, bolj soliden, ne? In sicer vam dokazuje, da gre vse k hudiču, ne? Ampak kot vidimo, zmerom najdejo način, kaj je način? Da prevalijo na delovno ljudstvo stroške reševanje krize. Ne? To, kar mislim, ni treba delati. Ne? Reševanje slovenskih bank, Ljubljanske banke in tako naprej. Ne? Tako imenovano reševanje. Ne? Še kakšno vprašanje? Ja, glede na to, kar se vse dogaja zdaj v svetu, ob Ukrajini, od kriz COVID-a in tako naprej, kje vi vidite Kitajsko za 10 let, 20 let? Ja, ja. Ne, jaz se ne upam napovedovati. Ampak tako je, lejte, COVID je pokazal, da te družbe središča nekdanjega, kapitalistije središča niso rezistentne, nimajo dobre organizacije, čeprav imajo sposobnost. Ne? Farmacevtska industrija je še zmerom tukaj. Ne? Največji dohodki farmacevtske industrije so na zahodu. Ne? Pa vendar so Rusi, Kubanci, Kitajci prej razvili cepivo, koliko je vrednije, drugo vprašanje, ampak so ga. Ne? Te družbe niso rezistentne, ker se ne morejo organizirati, ker so notranja proti slovja tako huda. Ne? Tako da jaz mislim, da gre zadeva v veliko regresijo in vidim spopad, ne? Med ZDA in Evropsko unijo, ker ZDA so zelo zaskrbljeni nad Evropsko unijo, zlasti na to, da bi... A veste, zakaj so Husseini navrgli pa okupirali Irak? Zato, ker je začel prodajati nafto v evrih. Ne? Bojijo se zgubiti monopol svetovnega denarja, dolarja, ne? Kar so dosegli v trenutku, ko so izključili Rusijo iz svetovnega bančnega sistema, ker bojo zdaj Kitajci pa Rusi naredili svojega in se to že dogaja, ne? Ker imajo tisto svojo banko za razvoj, pa šangajsko skupino in tako naprej. Ne? Jaz vidim pač to protislovje, da na en stran imate
razkol znotraj in tihi konflikt znotraj centra nekdanjega, pa tudi še sedanjega, ne, centra kapitalizma med ZDA, Kanado in Evropo, Evropsko unijo zlasti. Na drug stran ima se pa nastanek nečesa na vzhodu, v Aziji, kamor bo zdaj potisnila tudi Rusija. Rusija si je prizadevala jeti v Evropo, ne? A veste, to je stara ruska zgodba o zahodnjakih in azijanistih, ne? To je 19. stoletje, to je Herzen, ne? Belinski, ne? Vsi, ne, ima se na en stran tele zahodnjake, se pravi prve revolucionarje, ki hočejo Rusijo potegniti na zahod, jo civilizirati in modernizirati, modernisti, polma ste pa nasprotno, ne, tiste, ki pravi, Rusija je nekaj posebenega, Černiševski, ne, prvi maoist, ne, treba je kmečko revolucijo narediti, se ni proletarjata, ne, ne, popridijo pa bolševiki, zahodnjaki, modernizatori, ne, berejo Marksa pa zahodni marksizem, Nemce, ne, zlasti Kalskega, kaj se pa reče, ne, nikakor, industrija, proletarjat, ne, in so modernizatori, kar pripele do stalinizma in kraha in grozotih, ne, no, skratka, popridijo pa malo, pa reče, ne, pa mi grede tudi Josip Broz ni bil neumen, ne, oziroma vodstvo jugoslovanske KP, komunistične partije med narodnoosvobodilnim bojem in revolucijo, no, vzemimo Jugoslavijo raj, namesto Kitaj, egzotike, ne, rečejo, to je antiimperialistični boj, mi smo predmet imperializma, pri nas je socialistična revolucija hkrati antiimperialistični boj ali, kot so rekli, narodnoosvobodilna borba, ne, ne, in pa seveda, vsi so se šolali v tretji internacionali in mislijo, da je treba kolektivizirati kmetijstvo in to naredijo in je krah, ne, ampak potem opustijo sovjetski model. Ne. Mao Tse-tung je bil od začetka proti sovjetskemu modelu, ki ga je usiljevala tretja internacionala. Če nočete brati, če se vam ne ljubi brati teorije, berte Malraux-a, ne, ne, kaj je to, la condition humaine, človekova usoda, ne, v slovenščini, šangajska vstaja, ne, šangajska vstaja, kjer mi grede čuje naj bil eden od akterjev, ne, upor mestnega proletariata v Šangaju, ne, oazi industrije v poljedelski Kitajski, ne, in pa jih je Chiang Kai-shek masakriral, ne, in pa je, potem je malo se tukaj prišel s drugim konceptom, kmečke revolucije, Berte Erika Wolfa, Kmečke vojne 20. stoletja. Sijajna knjiga, ki vam pokaže, da so vse socialistične revolucije 20. stoletja, so kmečke vojne. Ne? Vietnamska, recimo. No? Angolska. Kubanska. No, skratka. Tako da... Da je ta ukrajinska vojna pripeljala da se je ta razkol v centru pokazal, ne? A veste, ker je Evropska unija takoj se priključila ameriški politiki, zdaj je pa žal, ne? Zdaj pa Scholz neki muti, ne? Pa ne bi, zakaj? Ker je Nemčija je integrirala Rusijo v svoj gospodarski sistem kot periferijo, kot dobavljača energentov, se pravi surovin, ne, prodajali so pa drage industrijske izdelke, produkcijska sredstva. Ne. In Nemčija je zelo prizadevala prodreti na kitajske trge. Ne, gospa Merkel je šla v Peking in tako naprej. In so, ne. Skratka, oni so vedeli, da treba zdaj se orientirati na to. Rusija je hotela v Evropo. Amerikanci so rekli ne. Ne? So sprovocirali vojno oziroma rusko agresijo na Ukrajino. Zdaj se bije tam boj, ki je v resnici regresiv. Ne? A veste, imate eno nerazvito periferno Rusijo in potapljajoči se, s čim se zahodnim kapitalizmom. Ne? Tako da jaz mislim, to sem dokaj, da je to podobno, ne, tem nepotrebnim vojnam, kot je 30-letna vojna, ne, kot je
v Evropi, ne, ali pa pač Sacco di Roma, recimo, ne, ne, ki protestanti pa Španci zauzamejo center ideološki sveta in tako naprej. Skratka, jaz mislim, da je to napoveduje hiter razkroj, hitrejši razkroj kot sicer našega dela, zahodnega kapitalizma. Ne. Kaj bo pa na vzhodu nastalo, je pa odprto, ker se lahko zgodi, da bo tam zmagal kapitalizem in bomo pač postali obrobje nekega novega svetovnega sistema kapitalističnega. To se lahko zgodi. Lahko navijamo za socializem, ne? Lahko tudi kaj naredimo za socializem. Ja, s tem bomo končali. Torej, najlepša hvala, dr. Močnik. Najlepša hvala tudi vsem, ki ste obiskali danes ali naš celotno letnik predava na Kitajski. Naslednje leto nov letnik, ampak če postanemo bolj v tukaj in zdaj, ker smo prišli do konca, vas vabimo na špricer in sok. Če bo padel dež, mislim, dokler ne pada dež, smo na ploščadi, ko začne padati dež, če začne padati dež, imamo možnost strehe, za kar se seveda zahvaljujemo MSVM-ju. In jaz, vsi vabljeni na pijačo, še enkrat pa hvala, dr. Močnik.